gledalke, dragi gledalci, dober večer. Danes je z menoj mama, ki je svojemu sinu darovala ledvico in s tem sta se zapisala v zgodovino. Zakaj? Stanite z nami in izvedeli boste. Lepo pozdravljeni, Milena. Lep pozdrav, hvala za vabilo. Jaz moram povedati, da smo se videli pred meseci čisto slučajno spoznali, zaklepetali in takrat ste mi zaupali, da boste svojemu sinu darovali ledvico in ko sem pred nekaj dnevi videla vajino fotografijo, sem bila res zelo ganjena in vesela sem, da je šlo vse po načrtih. Ja, mi pa še bolj verjetno nad vsemi. Milena, najprej me zanima, ko ste izvedeli, da je vaš sin tako zelo bolan, kaj je šlo čez vaše srce? To verjetno lahko vsaka mama rekla, ne, da je pač težko je zelo opisati. Ne. Ja, je neka negotovost, je delček strahu tudi vsekakor, ne, ker valjda se za svojega otroka vedno bo želiš najbolje, ne, in da se tudi ne zgodijo take situacije v življenju. Ne. Ampak ker je res pač, Jernejko mi je pač to sporočil, ko je že v bolnici bil, kar na urgenci, ja. Rekel, mami, jaz ti moram nekaj povedati, samo ne se prestrašiti, vse bo okej. Da me je že kar pripravo, ne, da je nekaj pač malo bolj tak, ne, in dejstvo je tako, da druga ti ne preostane, globoko zadihaš, greš v to situacijo, ne, si v podporo otroku, zdaj Jernej nekako že takoj, že v Mariboru, takoj zaupanje že tam z zdravniki, z osebjem zgradil, da je pač videl, da res delajo vse najbolje za njega in da bo našli rešitev, ne? Sploh najprej, kaj se dogaja z njim. Dejansko, da je to potem po nekaj dneh, ko so lahko biopsijo naredili, da je to pač res končna odpoved ledvic. In da je pač tukaj možna potem možnost, da pač je na dializi, da pač življenje pelje naprej, ne, in potem seveda najboljša rešitev pa transplantacija. On je potem meni to pač predal informacijo in sem rekla, ja, itak ne, jaz bom dala tebi ledvico. To je bilo, bom rekla, tisti srčni notranji čut, ki je to velel in dejansko, ne, se sliši enostavno, ne, zame je to bilo. Ampak zdaj tako malo se mi oglašajo moji znanci iz mogoče prejšnjega obdobja življenja, mi vsi rečejo, ja, sej, to si ti, ne moreš dati drugače, ne more biti drugače, mislim, vsaj mi, ko te poznamo, kot tako srčno, toplo osebo, vedno vidiš dobro v vsemu, da je to tako enostavno reči, dam ti ledvico in potem greš v proces. Milena, dajva na tem mestu pogledati, kaj je Jernej povedal o tistem obdobju, ko je sam izvedel za to diagnozo. Pa poglejmo. Lep pozdrav najprej vsem studio. Zdravo, mami. Ja, zdaj prvo vprašanje. Ko sem izvedel za diagnozo, je pač bil to seveda ogromen šok na začetku. Pač ko človek gre iz nekega zdravega, oziroma, ja, vse so že bili neki simptomi, ampak vseeno sem bil zdrav, vse je bilo načeloma okej, razen tistih glavobolov in pa tak občasnega otekanja, če sem bil dosti na nogah, pa recimo otekali so mi tudi prsti na rokah. Drugače pa ne, zjutraj sem se vedno zbudil v redu. Tako sem že povedal, sem bil tudi še športno dokaj redno aktiven. Res ni bilo nič takega, da bi si človek mislil, da so mu ledvica odpovedala. Potem sem seveda šel, izvedel sem pa tako, da sem šel v laboratorij in ko sem prišel domov, me poklical prijatelj, ki je takrat delal tam v bolnici. In mi je rekel, da se moram takoj, da najkar grem nazaj v avto in nazaj na urgenco, ker je pač že sem imel neke te minerale tako povišane v krvi, predvsem kali, in bi me lahko, pač srce bi se mi lahko ustavilo zaradi tako visokih vsebnosti.
Ja, in smo šla s punco takoj na urgenco in sem ostal v bolnici potem nekje 2 tedna. No, potem pa ja, mami sem povedal čez kakšen dan ali 2 komaj. Že ko sem bil v bolnici, nisem takoj poklical, ker sem v bistvu najprej hotel sam zvedeti, kaj sploh je, da je ne prestrašim za brez veze, ne? Če bi bilo mogoče samo kaj akutnega, se pa je potem pokazalo, nažalost, da je kronična zadeva. Ja, potem ko zveš, da boš mogel v bistvu iti na dializo, tega me je bilo v bistvu najbolj strah od vsega. Tega me je bilo bolj strah, kot potem na koncu operacije, ker takrat se ti res življenje nekako na glavo obrne, ni več tako, kot je bilo, polno nekih omejitev, polno pač drugačnih stvari, ko si jih navajen. Skozi imaš redno dializo. Jaz sem to delal 4-krat na dan, ko sem imel ročno, in potem po noči, ko sem to delal z aparatom. Je pa bilo vseeno najbolj pomembno pri vsem tem, da sem imel zraven mene družino, na katero sem se lahko obrnil, in pa seveda punco, ki mi je ves ta čas stala ob strani, za kar sem njej in družini pač izredno, to mi je največ pomenilo in sem vsem izredno hvaležen. Jernej, kako ste doživeli mamin stavek, ko je brez premisleka dejala, da vam bo ona darovala svojo ledvico? Ja, ko mi je mami rekla, da bi mi ona dala ledvico, zdaj vsi, ko poznajo mojo mamo, z mano vred, to za nobenega ni bilo nič čudnega, niti za mene, ne. Tako da jaz res nisem bil presenečen, ko je to rekla. Sem pa bil izredno vesel. Pač moja mama je človek, ki je eno samo srce in ko pač je celo življenje samo daje. Redko kdaj nikoli ni sebično na sebe pomislila, kar sem jaz celo včasih želel, da bi več stvari za sebe naredila, tako pa je pač vedno bila tista, ki se je razdajala in vedno sama najboljše drugim želela. In ja, v bistvu še danes včasih, tudi moja punca Sabina to lahko potrdi, mislim, včasih tako, ko razmišljaš o vsem skupaj, kaj se je zgodilo, pač dobiš solzne oči, ker je to neka taka stvar bila v življenju, pri kateri te resno nekako čustva te preplavijo, in si res hvaležen za življenje, za vse, kaj se ti je zgodilo. In jaz pač sem res iz vsega tega skupaj, vedno bom probal in vedno sem probal iz vsega tega nekaj dobrega izvleči. In ja. Evo, slišali smo Jerneja in medtem, ko je govoril, ste tudi vi dobili solze v očeh. Kako je slišati vso to hvaležnost, ki jo danes čuti vaš sin do vas? Ja, čustveno je slišati. V bistvu se samo tukaj zaokroži vsa ta ljubezen, ki pač nas obkroža. In vsekakor je to tudi, bom rekla, mogoče je pač, ne vem, taki dogodek, ne vem, še bolj te spodbudi k temu, da res stremiš samo k temu, da si ljubezniv, da imaš pač, ne vem, deliš pač vso to ljubezen, ki jo imaš v sebi, da jo lahko pač širiš naokoli, ne, v širšem smislu, ne. Zdaj to, da je to v družini, je tako, bom rekla, največjega pomena, ne. Moram pa reči tudi, da ja, včasih težko izraža marsikdo čustva, ne, ampak mislim, da je potrebno, da bi to večkrat izražali tudi normalno v življenju, ne samo ob težkih situacijah, ne. Jaz imam srečo, da
pač sem taka, da sem zelo odprta, ne, da to kar čisto tako spontano kažem svojim domačim, ne, tudi drugim, ne, in se mi zdi, da to je ena največja vrednost v življenju, ne, da pozitivno razmišljaš in s tem pač tudi, ne vem, preprečuješ, da se povzročajo slabe stvari, da, ne vem, je vpliv, ne vem, tistega, kar je nepotreben vpliv, ne, od negative. Ne, dokler si pač ljubeč pa pozitiven, je vse širše dobro, ne. Ampak slišali smo nekako hvaležnost, seveda, ampak tudi razumljivo skrb. Popolnoma jasno, da je kot sina skrbelo za svojo mamo. Kako ste se na to pogovorila o tem? Namreč skrbelo ga je, kaj pa bi se lahko recimo z vami zgodilo. Ne nazadnje, kaj so pa vam zdravniki povedali, napovedali o tem, kaj bo oziroma kaj se lahko zgodi, če se odločita za ta poseg? Zdaj, v štartu pri meni je bilo tako, da sem jaz morala 4 preiskave najprej narediti, ne osnovne, zdaj ne vem več točno katere, s katerimi smo šla midva potem na konzultacijo v Ljubljano, ne. Zdaj, ti prvi markerji so bili pač primerni, ne, in potem je lahko sledil sploh postopek naprej, ne. Tukaj je bilo pač kar nekaj preiskav, ne vem, od kardioloških, ginekoloških, ne vem, koliko različnih testov, funkcije ledvičk, ne vem več koliko jih je bilo tega, ne vem, sigurno jih je bilo 10 preiskav, če ne več. Ampak je, ne vem, meni je pač neko vedenje o sebi, ne, da sem jaz zdrava, ne. In da v bistvu me to ni prestrašilo, ampak dejansko sem šla samo načeloma potrditi, da je vse okej, ne, in da ni to nobena ovira. To, da je zopet še ena taka stvar bila tukaj, ko nisem dvomila v to, da bo, kar se mene tiče, šlo okej skozi, ne. Seveda pa tukaj je širše vse skupaj, ne, ker se je moglo vse poklopiti tudi skladno z Jernejem. In predvsem pa je tukaj bilo pomembno vsekakor tudi to, ja, da sva midva, ne, kot mama in hči, ne, najbolj kompatibilna možnost, kar je pri temu, ne. In da pač absolutno moraš biti tukaj popolnoma zdrav, ne, drugače je težko, da gre to na tak način skozi, ne. Poleg tega pa sva res tam od vseh zdravnikov, ne, s katerimi sva pač imela razgovore v UKC Ljubljana, dobila pač, ne vem, bom rekla, ne vem, take oprijemljive razlage, v katere, na kak način bo vse skupaj potekalo in da dejansko je skrb, v bistvu je bila bolj skrb za mene, zame, ne, bolj strani Jerneja. Jernej mene večkrat vmes vprašal, mami, ti kadarkoli, ne, če boš kakikoli dvom imela ali karkoli, ne, vedno mi lahko rečeš, da pač da si spremenila mišljenje o tem, brez kakršnihkoli zadržkov. Ne, jaz bom to sprejel čisto normalno, ne. In njega je skrbelo, kaj bo z mano, ne mene, v bistvu. In ko bo dobil potrditev, potem še na končni konzultaciji, da dejansko jaz ne rabila, bom lahko čisto normalno naprej živela, da ne bom rabila nobenih zdravil uživati, ker do zdaj nisem, tudi zdaj jih ne potrebujem. Vse, kar je v bistvu bilo po operaciji, sem imela, ne vem, 2-krat sem vzela protibolečinske tablete, ko sem bila doma, ostalo je pač šlo tako čez lahko, ne, normalno. Ne vem, zaupanje, ne, predvsem je tukaj zaupanje. Drugega in v vse tiste, ki so pač z nama delali takrat. Ravno to za tako velik poseg je verjetno izrednega pomena, to zaupanje v ekipo. Kot sem v uvodu omenila, vidva sta se zapisala v zgodovino. Pravzaprav šlo je za prvi tovrstni poseg ne le v Sloveniji, temveč tudi širše. Tako, ja. Ja. Mislim, je zanimivo, ne, če si del zgodovine, dobro, zdaj ne vem, kaj to pomeni zame, če lahko karkoli prispevamo za naprej, ne, za take vrste odločitev ljudi v življenju, ki imajo podobne situacije. Sem jaz zelo vesela, če lahko komorkoli dam tudi kakšen nasvet naprej v življenju, ne, ker
tako kot je ne rekel, najtežje je bilo to, ta proces, ko je on pač moral sprejemati čisto novo življenje, je bil na dializi, vse skupaj celo življenje prilagajati. No, tukaj ne smem izpustiti tega, ker pač moram to povedati zdaj, vedno mi je pobegnilo, da res sem na njega zelo ponosna. V tem smislu, ker je res vse skupaj tako odgovorno vzel, da je, ne vem, spoštoval res vse do potankosti, vsa navodila in hvaležna sem tudi Sabini, njegovi punci, ker je bila res, ne vem, tista opora, ki je pač bila 24 ur z njim, skoraj dobesedno. Ona dva živita skupaj, načeloma, mi od zunaj, ne, jaz vsekakor ne živimo skupaj, ne. Jaz nisem imela te skrbi, da za njega ni poskrbljeno to, kar potrebuje, ker je pač on bil fizično, pa tudi psihično, kar dostikrat malo pač, bom rekla, izpit, tako bom rekla, v tem, ne, ker se res dosti stvarmi moraš srečevati, ne, ko si brez energije, ne vem, to je ne bolje ve kot jaz, ker dostikrat tudi niti nočeš deliti to z mamo, da ne bi obremenjeval z sprotnimi zadevami, ne, pa tudi se ima svoje življenje, ne, da potem od zadaj to pride, da dejansko se potem pogovoriš malo za nazaj, kaj, ne, o tistih pomenih. Ja, je kar. Milena, tisti trenutek, ko sta bila torej v operacijski sobi, kaj vam je dalo občutek miru in moči, kaj se z vašim sinom tam v drugi sobi dogaja? Ja, jaz sem bila prva, ki so mene odpeljali v operacijsko. Normalno, ker so morali prej to moje ledvičko pripraviti, da bojo lahko dali potem Jerneju. Tako da ne vem, da je on tudi tja prišel v sosednjo sobo. Moram reči, da sem čisto sproščeno šla tja, ne, na ta poseg. Ampak to je vedno, to zopet lahko samo poudarim, ko smo prej rekli zaupanje, ne. Veš, da bo vse to tako, kot mora biti, ljudem zaupaš in mislim, da bo vse okej se izteklo, ne. In pa potem verjetno tiste besede, ki ste jih tako srčno želeli slišati, ko so vam prišli povedati: Milena, z vašim sinom je vse v redu, lahko ga greste pogledati. Kako se spomnite tistega trenutka? Ja. Jaz res, ko sem prišla, ko sem se zbudila pač potem na intenzivni negi, na vse, kar je bilo, sem mislila, kdaj mi bo kdo prišel povedati, kak je z Jernejem, ne, ker ne vem jaz, koliko časa je točno to trajalo. In vsake toliko sem jaz tistega fanta tam, medicinca spraševala, sem rekla, daj poglejte, kaj je že kakšna informacija z operacijske, ne, ker to je kar so bile ure. No in potem je prišla dr. Černelič, ki nas zdaj spremlja po operaciji, do moje postelje in mi je rekla, ja, vse je v redu. Jerneja so pripeljali na intenzivni, tako da takoj, ko bo pač možno, boste ga lahko šli obiskat. Ja, kaj se je z mano zgodilo? Vsa čustva so se mi izlila skozi oči, kar zalilo me je, ne, tako da sem kar je malo zaskrbelo. Ljudi tam, ne, so rekli, če je kaj narobe, sem rekla, ne, to je samo sreča, to je bilo vse, kaj sem lahko rekla, ja, veliko olajšanje. In breme, ki se ga prej niti ne zavedaš, ne. Takrat pa začutiš, da je to tisto, da je vse okej, ne, končno. Operacija je bila le nekaj dni pred njegovim 40. rojstnim dnevom in v bistvu ga lahko potem že praznoval z vami doma pravzaprav, ne. Tako sedaj pove, da praznuje odslej dva rojstna dneva. Pa poglejmo, kaj nam bo Jernej povedal o tem, kakšno je njegovo življenje danes po operaciji. Od operacije je zdaj že minulo skoraj 4 mesece. Lahko rečem, da se je zdaj življenje postavilo spet, počasi se postavlja spet na noge. Ni še zdaj to 100%, mogoče tudi nikoli ne bo 100% tako, kot je bilo prej, ampak je pa že zelo podobno.
Se pravim, razlika pred in po operaciji je neverjetna. Pred operacijo recimo najbolj je bilo pač ta raven energije. V tem je zdaj nenormalna razlika. Prej recimo se nisem mogel skoncentrirati niti na en stavek, ki sem ga prebral, ker sem ga naslednjo sekundo že pozabil. Tako da, kar se tega tiče fokusa, neke koncentracije, tukaj je največja razlika. Kot tudi, ne vem, prej sem bil vedno utrujen, sem se usedel recimo na kavč doma, sem kar zaspal za uro ali pa dve. Zdaj tega sploh več ni, zdaj včasih celo zvečer težko zaspim. Pač energija je res, to je res neverjetno, kako se je to spremenilo na boljše. Počasi okrevamo, jaz in mama, tako da vsak dan je malo boljše. Seveda še obstajajo neke omejitve, ki pa so zanemarljive proti tistim, ki so bile med dializo, ker zdaj se pač seveda jemljem neka zdravila, imunosupresive, ki pomagajo telesu, da ne zavrne ledvice, ki jo še zdaj bo nekaj časa gledalo kot tujek v telesu. To bi se tudi naš časoma malo umirilo. Ja, odmerki zdravil so se že deloma znižali in verjetno se še bojo v prihodnosti malenkost znižali. Ena zdravila bo seveda ostala zavedno, ampak zaenkrat moram potrkati na les, da do zdaj nisem imel nobenega stranskega učinka, kar je tudi zelo velika sreča, ker večina jih ima kar nekaj stranskih učinkov. Tako da tu sem tudi glede tega pod srečno zvezdo rojen. Jernej, sedaj sta z mamo povezana na drugačen način, nekako je del nje tudi v vas sedaj, če lahko rečem. Kako vi danes občutite vez z mamo? Z mamo posebna vez z mojo mamo sem jaz vedno imel neko posebno vez, že zaradi tega, ker mama, sin je nekako bolj močna vez, tako kot recimo oče, hčerka. Vedno smo si bila blizu, pač vedno si pomagamo med sabo, ko je potrebno, radi se družimo, tako da, kar se tega tiče, da bi bila močnejša vez, ne, je pa tista hvaležnost, ki bo pa ostala do konca življenja in pač še večje spoštovanje do moje mami, ki je že prej bilo veliko, zdaj pa samo še večje in res včasih se prav začudim, kako je lahko en človek takšen kot moja mami, ker včasih smo se hecali, da je res čarovnica, kaj vse je v življenju uspelo. Ni bilo lahko, ampak je vseeno nekako šla skozi vse, preko vseh ovir in ja, hvala še enkrat mami za vse, kaj si nam za njo omogočila. Milena, bi morda kaj dodali na te njegove besede? Joj, kaj ne rečem na to. V bistvu, kaj ne mama reče na to, ne? Da v bistvu dobiš pač eno potrditev, ne? Da si res naredil to, kaj otrok potrebuje v življenju. Ne? Jaz jim nisem mogla, ne vem, nekaj dosti nuditi, kar se tiče materialnih stvari, ne? Ker sem pač bila v bistvu ko sta še bila majhna, ne, sem sama bila z njima, z očetom sva se razšla in potem pač daš sebe, ne, jaz pač taka sem, jaz se rada razdajam, to je prej tudi Jernej omenil, ne, tako da to mi je vedno bilo, ne vem, del mene, no, nikoli me ni obremenjevalo to, ali pa da bi bila izčrpana, da bi rekla, ne vem, da je kaj preveč.
Nič ne more biti preveč, to, kar daš otroku, ne, če pač poskrbiš za njih, ne vem, da si z njimi, ne, ker dejansko je pač malo širšem smislu, otrok rabi tebe, ne pač igračk 1000, ne, ampak rabi, da ti kvalitetno preživljaš čas z njimi in to je edino, kar pač je vredno v življenju. Preživljanje skupnega časa, pa dejansko, da jim vrednost daješ, ne? Da ni to, včasih pač malo je smešno se je slišalo, ne? Da ko me kdo vpraša, kako ti to zmoreš, ne? Pa sem rekla, se pa nič ni takega. Se pa normalno, da se jaz združim z mojima otrokoma, da pač skupaj preživljamo čas maksimalno in da se ne spomnim, če sem kdaj kakšne prepovedi jim dala. Bolj v tem smislu, da smo pač rekli, kaj je dobro, kaj je slabo. Nič takega. Ne vem, po mojem se Anja in Jernej oba težko spomnila tega. Smo peljali, bom rekla tak, smut, če temu rečeš, ne. Res pa je, da pač moraš dati dosti energije v to, ne. In je to tak super, ne. Ne znam brez tega, da dam sebe. In to mene pač izpopolnjuje, zato pač sem verjetno zmogla marsikaj, ko pač je bilo v nekih presežkih za koga, same pa ne. Milena, žal nam malo čas preganja, pa vendar na koncu morate povedati, kako se vi danes počutite po operaciji. Je tako, kot je bilo? Ja, v bistvu bom rekla, da zdaj že vedno manj omejitev, predvsem je bilo bolj v fizičnem smislu ves čas, ne pač preobremenjevati telesa kot v gibanju, postopoma v hrib, ne vem, postopoma na kolo, postopoma pač neke take bolj fizične obremenitve večje, ker pač jaz sem skozi bila aktivna, vedno sem se športom ukvarjala, rada pač ne gonim, bolj rada gonim v hrib kot pa po ravnem. Ne vem, grem rajše v hrib, kot pa da hodim po ravnem, rada tečem, tako da počasi že tudi malo se hitreje premikam zdaj, zdaj bo že 4 mesece. Pa preverim, da je prava mera zmožnosti. Drugo pa so še ostale fizične obremenitve, ne vem, da moraš dvigniti pač neko, ne vem, težjo posodo ali pa, ne vem, eno zalivalko vode, to že gre. Več pa še se držim nazaj, tako bom rekla. Tako da zdaj dejansko je to. Do tega mi je super, tako da zdaj tudi že komaj čakam, da bom nekam odpotovala. Ne samo Jernej. Tako da, ja, super je. Res, zdaj se že res dobro počutim. Super. Čutim že energijo v sebi, pa toplino. Vrača se mi, kar me je zeblo v začetku. To sem tudi pozabila povedati, ampak zdaj je že to tako, da sem v polni energiji notranji. Odlično. Kaj ne reče Milena in Jernej, hvala, ker sta bila danes z menoj, delila to zgodbo. To ni le zgodba o medicinskem napredku, to je zgodba o ljubezni, nesebičnem darovanju in hvala vama, da sta bila del oddaje Moja zgodba. No, hvala tudi vam, da smo lahko to podelila z vami in še pač s tistimi, ki bodo to spremljali. Hvala. Hvala tudi vam, da ste bili v naši družbi. Ostanite na BKTV in vidimo se znova prihodnji četrtek.